Dobrodošli v novej epizodi Vesele žlice. Kaj, Filip? Ja. A lahko delava hren danes? Ne, če ga imava narezan, jo pogled. Ne, to ni hren. Danes imam jaz uvod, vse smo se smerali. No, deva, povej. Ja, dobrodošli v novej vdaji Vesele žlice. Danes, ker je pred nami pomlad, sva se s Filipom odločila, da bova delala nekaj z najbolj aktualno in popularno zelenjavo v začetku pomladi. In to so šparglji. To so šparglji. In hočem povedati eno zelo zanimivo anekdoto. Ki pa sledi po uvodni špici režija. Torej, ja. Ko se je začela s Filipom, najina zvezo, Filip ni užival zelenjave, ni jedel zelenjave. In, razen krompirja. Ja, razen krompirja in čebule. In moja misija je bila, da Filipa navadim naučim jesti zelenjavo. In to je do danes še ni uspelo. Ne, ni res. Danes hočem to povedati, da zato sem tudi danes zbrala šparglje med drugim, ker je Filip en teden nazaj prišel do mene in rekel: Nastja, veš, odločil sem se, da bom jedel zelenjavo. Ni bilo. Po enem letu pa pol mojega truda, ampak je rekel, ne z vso zelenjavo, začel bom z šparglji in rukolo. Torej, ne, rekel sem samo rukolo, boš pa ti kar šparglje vtulila. Ne, pa sem pa rekel tudi šparglje. Ja, ker sem mislil, da je slanina okrog, pa ni bila. Ne, ni bila. Pa hren. Čakal sem na hren, še ker ga nisem dočakal. Sam hren je tudi zelenjava, veš? No, tudi to hren pa že od nekdaj jem. Fajn, lepo, pa se tudi fajn poljubljati. Ne, v bistvu ne. Kaj? Ja. V glavnem, teda ja, danes delamo šparglje. Dva recepta. Za dva vas, recepta. Če prvič, hočete kuhati z nama, so sestavine spore. Prvi recept je... Delamo dva recepta. In sicer šparglje v juho, ki je res božansko dobra, in polento z šparglji. Filip bo kuhal danes šparglje v juho. Jaz jem samo surove šparglje za enkrat. In danes boš pa začel tudi kuhane. Ne vem, ja, če. Jaz bom pa delala polento z šparglji. Imamo vsak svojo površino. Te tako jaz predlagam, Filip, da mi dva v bistvu začne. Veš, kaj sem razmišljal? Pa mogoče, če bi popestril to, a ne? Ja. Da bi mi dva naredila... Ne, tako delaš? Čakaj, no, to je element, jaz sem igralec, jaz sem umetnik. Ti si kuhar, Filip. Ja, tudi med drugim. In sem razmišljal, da bi naredila hitrostno tekmovanje. Kjer prej režeš šparglje? Ok, jaz sem zagrem. Ne, kjer prej naredi cel recept. In jaz imam šparglje v juho, s parmezanom, imaš pa polento šparglje. In kdor prej naredi, tist zmaga. A si za? Ja, ok, sam pol ti ne misliš pomagala, sem prepričan v to. Ja, mislim, sej, no, kakorkoli, ja. Ne vem, bova videla, kako bo šlo. Torej, pa začnimo se samo pripravo. Jaz vam moram povedati, da ko se kuha šparglje v juha s parmezanom, da imejte v glavi dan nekoč. So bili šparglji znani kot močan afrodizijak, tako da če boste to naredili za nedeljsko kosilo, v krogu družine se znajo razplanteti potem med posameznimi partnerji določena te, ne? No, dejmo začeti. Te stvari, ampak ja, moj postopek mora biti tak, da na drobne koščke narezam čebulo, česen in šparglje, razen vršičkov, in vse skupaj pražim na maslo 10 minut. In to bom zdaj nekako tudi naredil. Kaj pa je tvoja uvodna? Moj začetni del je, da narežem šparglje, torej oba moramo na začetku narezati šparglje. Tule je ena kila šparglja, vsak nareže polovico kile... Pol! Pol, teda jaz sem kaj dala pol stran. Jel sem tri šparglje? Ne, polovico. Pol! Ja. Te pa si ti nora, ali kaj? Ja, vsak pa pol kila šparglja, olej. To ni res. Takle. Kar še moš ti povedati, ti moraš vršičke v sebi posodo, no? Ja, to moram dati, ja. Jaz znam pa... Zakaj pa ti gre to hit, zakaj pa enega bo enega režeš, to se mi zdi zelo neučinkovito. A lahko jaz povem našim gledalcem, kaj jaz delam. Gledaj, jaz bom narezala pol kile šparglje v te konce, trdne dele. Te trdne dele bom dala v tale krožnik, ki jih bom potem posebej skuhala. Ok. Oziraj, bom dala kar tu posodo, ki jim bom tudi skuhala. Ostalo bom pa dala na krožnik. Tako da, potem bom pa te olesenele trdne dele skuhala 10 minut v vreli vodi. Potem bom pa noter dodala še polento kuhati. Tako da bo dejansko polenta imela že malo kus, se kuhala v vodi, šparglji vodi. A veš, da jaz nikoli nisem jedel polente. Ker ja, dan si boš. Ne, polenta je... Polenta se mi zdi taka brezvezna jed. Polenta... Či ješ koruzni kruh, če to najljubši kruh. Veš kaj, meni se zdi, da je polenta kao un wannabe krompir, a veš? Ker je glih tako rumena, je nek taka gostota, ampak ni isto. Ne, Filip, polento imaš, boš ti imel rad. Kam pa jaz to dajem? Lej, to najbolj, da daš tukaj noter.
V lesenele dele boš dal, lahko daš tukaj meno, te bomo uporabljali za... Za smrekčo, ne. Za juhico. Aha, ali v lesenele deli grejo v juhico? Ne, samo ter se voda se kuha v lesenele deli, da ima potem polenta bolj fajn. Joj, Nastja, meni vse na tla pada. Ja? Daj me zdaj se naredi. To je hitrostno tekmovanje. Veste, kako bravi? Ne. Če ni bilo 3 sekunde na tleh, Operiš drugače. Mislim, tako pravi, mi, ki smo bili v vojski, a ne, mladina, a ne, fanti, a ne, 74, kak smo bili, to smo drugače se šli. Mislim, tako bač je. Ja, pa kaj zdaj bom je to cel cel rezala in med tem govorila vice, ker lahko poveva to, da sem bila v mesu v Las Vegasu in da sva se imela fajn in da tam nisem jedel špargov. Nisi jedeš šparglju, tam tek nismo kaj veliko zelenjave spotedli. Ampak da kulinarično je Amerika zanimiva država, predvsem v nezdravem smislu. In ja, mislim se... Smo posneli tudi en vlog iz Amerike. En vlog, bo se vam ga splača pogledati, če greste na filippesek.com, poševnica vlog je... Kaka promocija zdaj si, kak si moja odaja izkoristil za svojo promocijo, zelo, zelo taktično. Ja, tak sem. Ampak evo, sebe, narezala, to vas bo na YouTube preusmerati, to je brez skrbi. Kaj si narezala? Jaz sem zdaj narezala špargle. Zato, ker si malo špargle vzela. Zato, ker si, veš kaj, meni si prepustila no, to, da jaz... A lahko jaz povem, kaj delam? Voda, veš kako me hrbet boli. Narezala sem pol kile špargle, tukaj je celotni del, tukaj so pa samo ti olesenili deli. In v te olesenile dele bom zdaj zavrela vodo. Približno pač 1 liter vode. Če pa koga zanima, kje sem jaz, sem pa še kar narezanju špargle. Je, dem tiš. Se boš bil. Pa naj še to povem, da preden šparle začete rezati, jih je fajn zelo dobro prati. To so mi naredili že pred odajo. Takole je zelo. Joj, Nastja, kam nam zdaj ta debla? Debla, lahko daš kar tukaj noter vržeš v vodo. Torej, še vedno mečemo debla v vodo. Ampak glede na to, koliko manj izkušam v sami kuhni imam, mislim, da mi gre čisto rejo drugač. Za vse tiste, ki najo danes gledate prvič, Vesela žlica je odaja, kjer se Nastja trudi, da bi me naučila kuhati do tele vdaje, ki je, ne vem, mene 10 ali 12. Filip, dej, jaz te čakam, da lahko začnemo kuhati, zato pa njih je govoriti, prosim. A vidite, in potem se začne take stvari. Vgladem, a laka si tiho. Ja. Pa reš. Vgladem, da še jaz malo povem o špargljih, si že za kuho. Hrbat me boli, ja. Šparglji so zelo, zelo dober, zaradi tega, ker čisti in raztruple telo in so še zaradi tega posebej fajni v času pomladi, ker je fajn, da svoje telo prečistimo in raztrupimo, da dobimo več energije in se pripravimo na toplejše mesece. Ne more pomagati 100% preprečiti koronavirus, lahko pa okrepi vaš imunski sistem in do neke mere s tem pomaga. Ja. No, kakorkoli. Ja, torej, če gremo mi naprej, jaz moram pražiti na maso. Vzela mi je recept, pogledajte. Zaključila je. Pa se lahko malo manj dereš. Ja, lahko, lahko. Evo, tako, takle imamo zdaj tele recepte. Uh-huh. Da to stran. Evo, takole. Zdaj pa lahko kar prežgeš. Dodaš še čebulo, če čas imaš. In boš voli, ki bom dala, ker vedno drugače ne boš vedel, kam moš delati. A temu se reče podcenjevanje. No, dej, Filip. Kaj? Začni. Voda bo počasi zavrela, še ni. Zdaj boš dodal ti v svoj, lahko pa šparli. A si dala maslo, bro? Nič nisem, ti svoj kuhaj svoj recept. Maslo sem, da ti ga prenesem, ti ga pa. Ej, a to je del recepta? Kakorkoli. Čakaj, kam pa si mi dala? Aha, maslo, ne. To je južna kocka, aha. Ena žlica torej, masla. Torej, maslo damo noter. Evo, ena velika žlica masla. Žlica, velika žlica masla, ja. Tako, česen pa čebulo še boš hitro dodati. Česen pa čebulo. Imamo en strok česna, smo ga že olupli, pa pol čebule je tudi olupljena. Jaz bom ga sam tudi razmiksala. Lahko tudi narežite seveda, tudi da ponavadi uporabljamo. Nastja, zakaj se vtikaš v moj recept? Zato je, ker si prepočasen. A vidite. Tako je. Evo, tako. Vesela žlica, ja. In kaj pa zdaj, kako pa to dam ven? Ja, ven iz posodice daš. Aha, postrgam. Ja. Vidite? Tudi da v bistvu na maslo prepražimo špargle, česen, čebulo, pa eno žlico masla. Fajn prepražimo, potem pa bomo dodali vodo oziroma jušno osnovo. Mene sam zanima kako, kaj pomeni prepražiti. To meni pa sam, da žgeš ali pa to pomeni. Malo več biš mogla dati. Ja, ampak... Ne, tudi da dejansko počasi se začne, se...
maslo stopi, potem se čebula lepo prepraži, dobi tako lepo rumenkasto barvo, da zadiši, se malo zmehčajo špargli in potem gre akcija z juhico dalje. Vreš, pa ti kaj zmehčala v te vdaji? Ko boš se zdaj naučil kuhati, aha, točno okay, tako. Odlično. A mi ja zdaj naredila pauzo ali boš ti zdaj kuhati začela? Jaz te vodo naučila? Ne, jaz tule kuham vodo, okay. Vrem vodo, v katero bom dala potem 200 gramov polente. O, Marija, malo. 200 gramov polente. To bom skuhala in potem bom v to polento dala še špargle in zapekla v pečici. Ok? Zdaj pa pred to naredimo. So popoln, jaz vsaka ta čas prepražim v bistvu naše špargle. Ja. Ona bo zdaj prepražila naše špargle. Evo, takole. A mi dva se posloviva pa se vrnemo potem, ko se to skuha. Ne? Okay. Kuhamo, Filip. Aha, ja, jaz kuham, ja. Zakaj bi se zdaj poslovil, gledal? Ne, mislim, bač, aha, ja, no, daj skuhaj, da nekaj govor. Ja, jaz kuham. Pust meni malo besede, malo naredim promocije, ja. Pa malinca.si, no, filipesek.com. No. Zelo naporno te je poslušati. O, ja, vem. Ampa veš, kaj se je zelo zanimivo? Da si prosto volno rekla ja, ko sem te vprašal, če bi. V glavnem, vemo, tole malo premeši. Ja, čebula te peče. Ja. Ne, se to ne zdi. Sam si izbral, da boš juho kuhal, jaz sem ba tele šparile, kaj zdaj? No, dejmo, Filip, ne bo taka jokica, no. A vidite, in potem še zmerja, ne? Pa laka si daš malo več. Zaničevanje. Če ne, ne boš nekaj skuhal. Jaz sem dala pa v tole ponev eno žlico kokosovega olja in na njem prepražila šparle, ki jih bom potem dodala zraven v polento in da bomo naredili to šparle s polento v pečici. Tole bo kuhano. Jaz sem tukaj malo, če bi še sam malo tukaj postavil, da lahko se mene vidi. Tukaj noter sem zavrela vodo, noter sem zavrela zraven te olesenele dele špargljo, sem dala te olesenele dele ven, bom dala v smeti, ker se pač itak niso za uporabiti, ki so pretrdi in bom dala noter kuhati polento, 200 gramov polenta oziroma koruznega zdoba. Zdaj bom dala še malo soli, evo, tole je kuhano. Jaz sem tele olesenele dele ven dodala. Filip se je šel zjokati na okno. Evo, tele olesenele dele damo stran. V tej vodi bomo pa skuhali potem polento. Takle. Polento vedno skuhamo po navodilih, odvisno, ker polento imate. Tale malincina je kuhana v 5 minutah. Evo, damo pa vedno vgorelo vodo. Takole. Ej, veš, kaj sem razmišljal, kaj pa če bi še grah dodala? Ne. A vidite, zavrača moja želja po zelenjavi. Klasič, klasič. Evo, takle, ugorelo vodo smo stresli, Filip, ne me zakrivat. Ugorelo, zdaj me spet zakriveš. Ugorelo vodo smo stresli polento in zdaj bomo počakali 5 minut, da se počasi skuha in dodamo potem noter šparile. Ali bo na manjši ogenj in akcija. V mestnem času, ko se kuha polenta, bom pa jaz prepražila še naše šparglje. Evo, zdaj oba delamo šparglje. Filip za jukico, jaz pa za polento. Takole, Filip, v mestnem času, ko so to tvoje dela, je fajn, da lahko malo pokriješ, da bo hitrej. Oziroma? Lahko, vodo zavreješ, ker če ne boš 10 minut čakaj, še potem nas ti vodo zavreješ. A tale, tle. Ja, mogoče fokus daš na recept, ne na govorjenje. Ja, ampak nekdo mora zabavati ljudi, ker po mnenju gledalcev sem vsaj jaz tudi tist atraktivni lik, zaradi katerega se vedno znova vračajo, ko dan jih gledajo dan in noč. To sem ti rekla zaradi tega, da pač snima za mene. Aha. Ja. No, ampak kako je? To je dejstvo. Ne vem, no. Ja, ampak tukaj piše, da jaz dodam pol litra vode, v kateri smo stopili polovico jušne kocke. Ja, tole je bio jušna zelenjavna kocka. A to dam že kar zdaj noter, a še je polka vre? Ko zavre, daš kocko noter. Jaz sem ti dala tudi pol litra vode, čakam na zavre, prižal pa tole noter, brez lupka seveda, ok? Ja, kaj pa pomeni jušna kocka, kaj je tle noter? To je v bistvu skupek začim, pač juhica se skuha, pa pa to pustilo, da voda izklapi in dajo to v kocke. Da lahko pol hitrej, da namiš ti juhe kuhati zelenjavne, ampak da imaš različico pač v kocke. Čakaj, pa če jaz zavrem vodo, pa to nadvrža, da bi govejo juho, ali kaj? Zelenjavna je to bio jušna kocka. Ja, ampak drugač pa, če kupaš pa jušno kocko za govejo juho, lahko tako instant govejo juho. Ja, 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 ampak ni to. Ni isto, ne? Ni isto, ne. Jaz to uporabljam takle za kuhanje, da je hitrej, ampak načeloma je pa boljš svojo juhico skuhati. Ja. Se lahko tudi juhico, ko skuhate zelenjavno, pa govejo zamrznete, pa potem uporabite ob kuhanju. Imam eno vprašanje, kje veš, kje je tale
pokrovka, ja. Bilo je zadi tebe, ne? Vidite, vse je pripravljeno. Vse je pripravljeno, ampak ti so trebno malce pogledati. In to se sedaj oba recepta delata, kot vidite, gre meni dosti bolje, sem pred Nastjo vodim, kot se temu reče. Pa si mi pogledamo, kaj nas čaka v samem nadaljevanju. Torej, ko smo to... Madonna. Torej, dodamo vrelo vodo, v kateri smo stopili polovico jušne kocke. Kocke na to kuhamo 20 minut. Koga kuhamo 20 minut? Ja, kuhaš to, zdaj boš dalo vodo noter. In bom še 20 minut kuhal. Ja, in pol, ko boš, po 20 minut boš pa sam s tem paličnim mešalnikom zmiksal. Pa dodal parmezan, ja, pa kisto smetano. Ja, no, tako, ja. Pa pa zmiksaš in imaš ulice gotovo. V bistvu to je enostavni recept. Okay. Aha, si mi dal še nekaj. Ja, ja, tudi da imaš vedel, da imaš ujela. Ja, ja, ja. Kaj imaš pa ti naprej? Ja, jaz imam pa v bistvu, zdaj bo polenta kuhana, v polento bom dala potem malo soli, malo kisle smetane pa malo parmezana. In potem bom v bistvu skupaj zmešala polento z špargli in dala v pekačnemu še pečko pečico. Koga? Špargle? Ja, pa špargle, ja. Ja, pak tvoje, ne moje. Ja, tvoje ne. Moje ne, ok. Ja, ja. Zdaj, juha vre. Veš kaj sem... Tole bomo še malo tudi... A ja, veš kaj sem pa pozabila? Ja, sol? A nek, se sem dala nekaj sol? Nekaj sem pozabila. Ne, in recimo, če hočete ultimativni afrodizijak, lahko svoji dami postrežete školjke s himalajsko soljo in špargli. Veste, kako bo mokra. No, kakorkoli. Tole le cenzuro, prosim, komplet. Ja, ja. To da gleda tudi otroci. Ja, res je, res je, res je. Vse ne bodo vel. Mislim, ali če bodo, pa bodo. Če bodo, ja, enkaj se pa morajo naučiti. Ja. Ok, polenta bo kuhana. Ja. Tako, polenta bo kuhana. Bom pa jaz to polento sem dala, da vam ne bom hrbta kazala in da boste videli v bistvu, kaj bom dodala noter. Ej, veš kaj sem jaz razmišljal, da bi vmes ne dodajal, te začel sprašati določena vprašanja. Ja. A veš tako, da bi te gledalci malo bolj spoznali, recimo. Ok, no gej. Sam mene umusti. Ok. Voda odzadi, ti daj jušno kocko. No, očitno ne bo, torej, vsak ker zdaj noter dam jušno kocko. Ja, tako. Brez olupka. Ali kaj zmešam pol to? Ja, seveda. S čem? Evo, tole je kuhana polenta. Po to kuhano polento dodamo mi dve žlici parmezana. Tudi imamo že naribanega, jaz sem ga naribala, to je približno tam 30 gram. No? Draga, s čem jaz to zmešam? Žlica. A lahko, ne, ti li v kuhlo imaš tukaj, no? Aha. Kaj delaš? A to, ampak to... A malo izvedljivosti, pa to je pričakoval tebe. Evo, takle, eno žlico, dve žlici parmezana, približno 30 gramov, malo bomo posolili vse tole skupim, eno žličko približno damo soli, takle, dali bomo še zraven eno žličko masla. Nastja, pokvaril sem štedilnik. Eno žličko masla, ha. Takole. Odlično. Itak je tako vroča polenta, da se maslo tako je fajn skupi. Tako. Vam malo popra, popra sem se pozabila pripraviti. Pozabila se je pripraviti popra. Da bomo zelo pripravili. Ja, Nastja, kaj pa jaz naredim s to jušno kocko? A se je skupila? Ja, gledaj. Potem pa tukaj noter daš. Vlijem, vsiplem. V tole. Vsipaj, tako pravi v Mariboru, vsipaj. A lahko si tiho, ko govorim. Evo, takle, polento imamo pripravljeno. Zdaj bomo pa vse to skupaj, špargli so prepraženi. In zdaj bomo vse to skupaj dali v pekač. Vse. Okay. Zdaj pa ti povej, kaj ti delaš. Vse. Vse. Ha? Vse. Povej, kaj delaš, no. Ja, pa zlivam, ampak a vse dam. Ja, pa ja. A ja. Pa si imaš recept, se si prebral. Torej, naredil sem nekaj, kar malo kuharjev zna. Torej, pol litra vode, ki je zavrela skupaj z jušno kocko premešano, sem vrgal notri v te odlične špargle, ki jih danes pripravljam. In ne boste verjeli, kaj sem naredil zatem. Pustil bom zadevo 20 minut stati, da se ona macerera, napije. Malo manjši ogen daš. Zredi, torej malo manjši ogen dam. Na polovico približno, da se pokrije. Potem po 20 minutah damo noter tole smetano in sir. Mogoče zapri. Tudi, mogoče tudi zapri. Usta. Zapri usta, to smisla, ja. Peče, ja. V glavnem, pekač približno take velikosti, nekaj srednjega, namastite, jaz sem dala malo olivnega olja gor in zdaj bom dala v bistvu polento, bom se nekaj na tak način. Damo polento, polovico polente, ki smo jo skuhali, približno. Vete, wannabe krompir. Dodamo šparglje, polovico špargljev.
razporedimo tek malo bolj enakomerno. A lahko ugasneš plin moj? Plin, ja. Takle. Potem dodamo 150 gramov naribanega sira bomo potrebovali. Polovico ga dodamo v to plast, polovico ga bomo dodali v zgori. Neke vrste lazanjo sestavljamo, če se znate predstaviti. Ja, v bistvu nekaj. Plast na plast na plast. Vzamo pa drugo polovico. Kuhane polente. Takle. Evo, super. A ne zgleda kot fajn? Ne. Ja, zgleda, to bo šedo dan za kosino. Drugače pa lahko tale polenta, kot priloga, glavni jedi, lahko bo tudi glavna jed, dejansko. Tako da, odvisno zakaj. To, kar delamo, je za približno za 4 osebe, kar pomeni, da bo dobil za jaz tudi naš snemalec Tom. In to za dva. Še za domov ti mu dala, ne? Pa še mojo porcijo. Ne. Ja. Evo, zdaj imamo pa drugo plast špargljev. In potem hren. In potem to ni hren, to je nariban, evo takle, nariban sirček. Veš kaj, no sem te hodil zdaj, ker smo bili pri teh vprašanjih, da te bolj spoznamo. Ja. Recimo, katera pesem slovenska ti je najbolj všeč? Malin sin komad. Dobro. Ja, no, vprašal si me. Evo, boš mi prvo pečico, jem dala to zdaj v pečico, pečemo pa 15 minut v segreti pečici na 180 stopinj. Veste, kako je to, ker si boljši in bolj moraš pomagati pri njenem recepto. Tukaj, Tom si posnel tale našo polentino špargljevo lazanjo. Jaz nemam. Gremo pečico za 15 minut na 180 stopinj. Tako je? Evo. V bistvu, Filip, veš, da sem jaz gotova. Ja, jaz sem tudi gotov. Kaj pa narediva s temi vršički? Ti moš pa zdaj pripražiti, če? Zakaj? Prevesti svoj recept. Po vrhu pa lahko narimamo, z njimi bomo okrasili juhičo. Uh-huh. Ja. Ker bomo na žlički kokosovega olja prepražili špargljeve vršičke in z njimi... Ja. Ok, glede na to, da to ni neka umetnost, torej vzeli bomo posodo, da bomo gor olivno, torej kokosovo olje, vse skaj bomo malo prepražili. In ko bo tole prepraženo, vidimo se čez 15 minut. Evo nas nazaj, Nastina stvar sve, ker je ona počasnejša, še vedno dela, jaz sem pa tukaj 15 minut že naredil, zrihtal. Kaj bomo sedaj naredili? Tole je nastalo, pogledajte. Odlož to tja, ali no. Takle zos. Zos zgleda kot porova juha, ampak ni. Glede na to, da moram jaz to potem zmešati, bom prelil v to posodo, s paličnim mešalnikom, da se stvar ne bo preveč... Počasno. Da ne bo špricalo, ko bo s paličnim mešalnikom delal. Smo pa kuhali v tem posodi, ko se boljš kuha, pa zaradi tega tudi lažje vi vidite, kaj se kuha. Ok, in sedaj preden, vmes smo seveda tudi popražili tele vršičke, pogledaj, kako čudoviti so, lepi kot rože sredi puščave. In tole damo sedaj, torej in smetano, kakšna je to sladka ali kisla? To je kisla smetana. In celo? Ne, dve žlici, ne. Dve žlici. Dve žlice kisle smetane. Ena. Dve. Ja. Ok, pa 50 gramov... Hrena. Ne, naribanega parmezana. Ali kar to je vse? Ja, to je 50 gramov, sem ti že natehtala. To in lahko pa očekaj ti dala kuhlico. Ne, sem tam napišel v receptu, da lahko na povrh še malo parmezana, da bom pustil za dekoracijo. Ja. Zdaj to pa zmešim. Pa boš pa kar s paličnim mešalnikom to... Še dodatno zmešal. Ja. Med tem vam bo Nastja pokazala, kaj je ona pripravila, da se ne bo tukaj samo slinila na moj recept. Ja, moj je pa že gotovo, torej sem te prehitela. Ja, ne vem, kaj pa če bomo uredila. Gremo iz pečice. Še špargljeva poletina lazanja. Je pečena, wow. Definitivno izgleda slabše kot moja stvar. Definitivno izgleda veliko boljše kot tvoja. Definitivno to potrjuje še nas nemalec Tom. Jaz se mislim, da se to zelo slabo zdaj naredi, ampak gremo tako. Ne. A najprej da motor, pa bomo še. Ja. Čekaj, idemo bolj na malo. Ajde, zapržim. Ok. Čekaj, a tu šparglje zmislam? Ja, šparglje bolj zmislim, zdaj mora jupica nastati, ne? Aha. Bravo, Filip, bravo, bravo, bravo. In že šprica. Jaz sem tako malo dala. Ja, vidite, to je... To približno je 3 minute, treba miksi, da so vsi šparglji, ko so se zdaj zmehčali med kuhanjem, dejansko čist razbijajo.
Ne, ker gre... stane čista, kar se hoče juha, pa je na linju noč del, če bomo noter. Zdaj je fajn, da ga da malo dlje miksa, da je dala še malo na višji prost. No, ko smo bili pa spoznavanju Nastje, Nastja, daj mi povej... Pa si že trika začel pa ne, ne, sem se smo ugotovili, kjer je tvoja najljubša pesem od Malince. A ja. Ok? Še bi morala izbrati najlepšo Slovenko, pa če sebe izuzameš iz tega izbora. Katero punco bi izbrala? Najlepša. Aba najbolj tako, ne vem... Ja, ne vem, najbolj seksi Slovenko. Aba na, tako zapeljivo, karizmatično, kaj pa vem? Vidite, pa ne ve, ne? Ne, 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 razmišljam. No, dej. Razmišljam. Karizmatična, seksi, lepa... A viš kjera, sva ne vem, kaj je ime. No, torej ta, ta. Psihologinja je. Aha. Ja, ja, to je že. A je hčerka od ta starega, ne? Ja, ja, ja. Pa dej, no, kjera. Je pa kjera psihologinja? Ja, pa zdaj ne vem imena, no bom cijela drugo. A je v državnem zboru? Ne. Ok, ne, obračno. Kaj je psihologija v državnem zboru? Ja, ker rabimo oni psihologa. No, kakor gori. Ne, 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 čaki, čaki, čaki. To mi pokaži, lej. Zelo lep zos je na stol. A še mešam? Ne, po mojem bo že počasi. Ne, čekaj, ena žličko proba. Filip, jaz, to je prekajška naloga, bo zdele. Ok. Kaj pa te, kaj pa te? Ja, Nastja Kramer, jaz pa nimam drugih. Ja, ne, izuzetno od mene smo rekli. Nastja, jaz od, jaz od drugih dekletih sploh ne razmišljam. Sploh nimam časa gledati, niti razmišljati. Brez veze. Zelo, zelo tako še odgovor. To me je Tom naučil. Ja, bo že, veš. Odlično, bože. Tole, odlično. Ja, ja, ker sem jaz. Zdaj in... pa tudi degustirala. Ja, a pa bi mogoče to dala raš na globoke krožnike. Zakaj si dala plitve? Zakaj pa, zakaj pa tek... Poje krvoje. Filip, plitve sem dala zdokaj lazanja. A, okej. Okay. Kaj, kaj da boš na tole jugo ja, postrego. Ne vem, pa če razmišljal sem. Joj, Nastja moja draga, štorasta. Tako pač je, saj veste, kako pravijo, kdor nima v glavi, ima pa v nogah. No. Nimaš nikjer. Ja. In imamo juhico. Bom jaz postregla zdaj, ker bom reči, jaz še ne boš ok. Takle. V glavnem. Wow. Ja, tako je, ful je pa. Ne, dost, no, dost. Dobar, ok. Odlično. A dej, no, Filip. Jaz bom še malo sirčka dolgo. Ja, dej, pol, dejmo, dejmo malo sirčka. Pa malo šparljo. Uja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 j
Če bi rekel moški, bi že rekla nekaj, ampak da mi reče ženska, to bo razmišljala. Katera pesem ti je bolj všeč? Od sester lahko ti podarim samo ljubezen, ja, ali od Omarja Nabarja, kjer okoli že ne? Od sester, ok, fajn. No, pa smo zvedeli. Meni je ta ful všeč. Eno stvar o Nasti, ki jo pred to dajo, nismo tekle, vedeli. Tole se sicer dala gor, fajn je, da pustimo še polento malo od zunji sta, da se malo hladi, da se malo strdi, ker zdaj še zelo tekoča, pa ne moš potiči. Mislim, vi sicer lahko gledate polento, ampak poglejte to juho, poglejte to juho, pa to je tako dobro, da mogoče še jaz to probam, pa to je nevarjeno. Ide, da boš, jedu, ta boš, polenta, dejmo to stranka uničuje, skazi to pogled. Deva zdaj probat, no. Skazi to pogled. Jaz sem prva probala. A lahko? Ona bo prva probala. Čakaj, od 1 do 10, ne? Ja, od 1 do 10. Ja. Jaz sem bom jaz spomnil enega drugega vprašanja. Zelo dobro. Ja, seveda je. Zelo se, dobro. Meni se tudi juhice res dobro, da jaz ti dam 10 prvič v življenju. Sam se tukaj zanjava. Če bi... Res je odlična. Res je če je slučajno, jaz ne bi obstajal. Ja. In bi lahko osvojila srce katerega koli hollywoodskega zvezdnika. Ja. S katerim bi bila? A veš, s katerim? Ta odgovor je prišel absolutno prehitro, padla si na testu. Razmislil bom ne, o najmi ne, veš, s katerim, ti smo, ko je glavni igralec v Uni na nizem kisjuc. A veš, kjer je? Harvey, ja. Harvey. Ja, njega, absolutno njega. Veš, to je lažje, tako vprašanje, imam odgovore, ne? Povej. Juha je dobro, ampak Harvey, no.
Špargel mi ni všeč, čakaj. Če se špargljeva juha, Filip, se ni všeč. Ne, juha je v bistvu kar v redu. Mi je kar, mislim, da gledam to, da nisem ljubitelj juh, lej, sem zelo dobro naredil. A mi bo še tole probo? Ne vem, ker sem že zdele se že malo... No dej, no. Jaz se če ne jem polente, no, ba še špargljevo nisem fan. Eno ličko, sam toliko, da vidijo, eno da... Eno za mamico, pa eno... Nas niže pripravljeno. Ne, bež. Je pa mora se jaz špargljev zraniti. Čakaj, najprej to. Mate, je vroče. Tako. Drugače je ful dobro. Ja, mislim, da to je v redu. To mi je všeč. Oh, yes, hvala Bogu. Ena jed več, mama. Ne toliko všeč, da bi to redno jedla. Ja, pač, enkrat na 14 dni pa lahko. No, dej, nastavno. Okej, okay, vglavnem... No, Štefani Bečenko si mi enkrat pripravila. To večkrat pripravila, no. Ja. To je bomo jedla zdaj. Ne vem. Vglavnem, juhica čista desetka. Tale lazanja ste še, mislim, lazanja, varianta, špargleva. Sedem. Ste mora še malo ohladiti, ampak jaz si dam devetko, zato ker je prevroča. Torej, moja v bistvu zmaga, ker je dobila dvakrat deset, ne? To pa devet pa sedem. Dej, nehaj. Glede, hvala, ker ste vi z nami. V spodi najdete vse, oba recepta. Kaj še moš ti kaj povedal na koncu? Pa naj se spet reklame delati. Ne, pač o tem Harviju se bo še pogovorila. Boma. Mogoče naslednje veselje žice spohnemo. Mogoče pa s Harvijem. Kaj? Čau.